Letos bomo Slovenci zopet volili občinske in mestne svete, župane in tudi predsednika države. V parlamentarni demokraciji imajo državljani pravico izbrati tiste voditelje, ki jim zaupajo in od katerih največ pričakujejo. Po gornjem načelu bomo torej zopet dobili takšna vodstva občin in takšno predsednico ali predsednika države, kakršnega si zaslužimo. Kot vsako načelo se tudi to brž skrivenči, ko z njim merimo konkretno dogajanje. Kako naj razložimo dejstvo, da imajo mnoge države ustavni sistem parlamentarne demokracije, ki spravlja na krmilo države zelo različne primerke politikov? Nekateri so zares demokrati v svojem ravnanju, drugi pa so pravi pokvarjenci ali celo odkriti diktatorji. To nam pove, da sam ustavni sistem še ne zagotavlja realne demokracije. Vsak ustavni sistem se sfiži, če ni demokratična tudi sama družba in njene ustanove in seveda, če državljani v svoji kulturni usmeritvi niso demokrati. In kakšna je slovenska družba, kakšni so slovenski državljani? Ali res imamo oblast, kakršno si zaslužimo? Ko smo na prvih demokratičnih volitvah leta 1990 formalno odpravili enopartijsko vladavino, se odločili za samostojno državo in uveljavili mednarodno priznanje prve demokratične slovenske države, smo vse to brezpogojno vezali na parlamentarni sistem demokracije. Vedeli smo, da so vse te odločitve neločljivo povezane in da je mogoče uveljaviti vse ali nobene. Uspelo je, vsaj formalno. Kmalu smo dojeli, da se neusmiljeno razkriva prepad med uzakonjenim sistemom pravne države in med vsakodnevnim dogajanjem v družbi. Vedno očitneje se je kazalo, da so ustanove pravne države nemočne, ker ljudje, ki jih predstavljajo, ne želijo, ne znajo ali ne smejo uveljavljati njihovega duha, njihove vsebine. Namesto temperamentne mladenke se je pravna država vedno bolj kazala kot brezzoba starka, ki ne sledi ustavi in zakonom, temveč namigom in ukazom nekdanjih ideološko-plemenskih vračov. Dobili smo lepo kristalno bazo, napolnjeno z gnojnico privatistične partijske samovolje povojnih desetletij. Posledice tega stanja doživljajo najnazorneje tisti, ki so jim novo stari gospodje tovariši pokradli delovna mesta, polastninili ali prodali počitniške domove, zaposlene pa odribnili v rezervat brezposelnosti. Ali lahko tudi ob teh socialnih zločinih rečemo, da pač imamo državo, kakršno si zaslužimo?